kot skoraj vsaka dobra zgodba se tudi ta začne s pivom in nedolžno stavo. Sodelavci smo, deset let bo tega, neko petko popoldne posedali v enem ljubljanskih kafičev, modrovali, pili pivo in debata je nanesla na tek, našo skupno prostočasno dejavnost. Beseda je dala besedo, začeli smo se dražiti in kar naenkrat je kolega nasprot mene vstal in me glasno izzval. Sej si ne upaš. Stavim gajbo pira, da si ne upaš zdaj laufat nazaj do šihta, bos. Čakajte zdaj. Človeku, ki je pravkar spil drugo in načel tretje pivo in ima nekaj maratonskih izkušenj, pa že noben ne bo prav, da se nekaj ne upa. Itak sem skočil po koncu, roka je dala roko in stava je bila sklenjena. Šli smo kar takoj zadevo izvest. Ko pa sem se zunaj sezuval in si vihal kavbojke, me je začelo malo zvijati. Tista 2 kilometra, ki bih kadarkoli zavezanimi očmi odtekel za malo šalost, da se mi zdaj bosonogemu zazdela kar zajeten zalogaj. Vseeno sem stisnil zobe in krenil. Prijatelji so mi kasneje povedali, da je bil to sila zabaven prizor. Štartal sem kot po jajcih. Kot maček po vroči pločevini sem se premikal v tisti cesti, vsak kamenček mi je skremžil obraz in vsaka luk na asfaltu je izgledala kot nepredstavljiva ovira. Potem pa sem si rekel, k vragu, če se gremo, se pa imamo pa zares in sem potegnil. In glej ga zlomka, že zelo kmalu sem, kot da našel svoj pravi tekaški korak. Noge so me nehale boleti, kamenčki so me nehali motiti in teko sem začel uživati. Tako zelo uživati, da me prijatelji na koncu praktično niso mogli ustaviti, ker sem enostavno hotel obrniti in laufati še nazaj. Vseeno smo stavo proslavili, ampak sem si obljubil, da bom še kdaj poskusil. In sem. Tisto poletje sem veliko tekel. Večino tega bos in preizkušal vedno daljše razdalje in vedno nove podlage. Celo na tekaških preditvah sem se začel pojavljati bos in moji prijatelji, spet prijazni kot so rekli, stari, ti si zmešan, itak kličeš nesrečo in ko boš poškodovan in polomljen, ne hodi k nam nazaj jokat. Ampak jaz sem pri sebi videl čisto drugačne simptome. Skoraj čez noč so me nehala bolet kolena in težave s križem in ahilovimi tetivami so postajale preteklost. Okrepila so se mi stopala in ko sem na jesen odtekel prvi bosonogi maraton, me glej, začuda naslednji dan tisti zlovešči muskelfiber sploh ni položil v posteljo ali v sedeči položaj. Nekaj je bilo narobe, ali sem jaz res nekaj tako posebnega, da mi ta bosi tek tako godi ali pa je kaj več na tem. Odgovor mi je kmalu dala znanost, biologija. Ljudje smo v anatomskem smislu nekaj posebnega v živalskem svetu, če hočete. Imamo nuhalni ligament, ki nam glavo drži po konci, tudi ko se hitro gibljemo. Imamo veliko zadnico, ki ni samo estetskega značaja, ampak nam usmerja gibanje premočrtno ravno, ko tečemo. Imamo ahilovo tetivo, ki nam daje elastičnost v korak in imamo visoko razvito stopalo, ki se razvije in pokaže svoje atribute šele, ko teče. Biološko dejstvo je, da smo sodobni sapiensi postali ravno zaradi tega, ker smo tekači. Ampak kako je potem možno, da se vsako leto poškoduje kar 2/3 vseh tekačev, če pa se ukvarjajo z naravnim in človeku lastnim gibanjem? Odgovor me je šokiral. Kriva je tekaška obutev. Veste, ko tečete v podloženi obutvi, že po pravilu pristajate na peto pred težiščem svojega telesa in si tako kvarite svojo tekaško formo in tekaško tehniko. Ko pristajate na peto, tudi obremenjujete svoj gibalni aparat od kolen, gležnov do križa in te obremenitve slej ko prej vodijo do tipičnih vsem poznanih tekaških poškodb. Tekaško koleno, zviti gležni, nategnjene tetive, stresni zlomi žulji, in kar je še teh poškodb s hrbtenico vred, lahko bi še in še naštevali. In vse te sodobne tekaške sobate, ki jih industrija daje na trg, vsta čas prav nič niso pomagale k razrešitvi teh težav. Ironija je, da so bile pravzaprav del problema. Vš
najljubši prodajalec čevljev. Vaš tekaški trener in vaši tekaški prijatelji so v zmoti. Prav je imela vaša prababica, ki je v šolo hodila bosa. Prav imajo afriški masajski lovci, ki še vedno lovijo bose. In prav imajo mehiški indijanci tarahumare, ki po kanjonih še vedno skačejo, tako kot so to delali naši predniki. In prav imajo moja stopala, ki so, za razliko od mojih tekaških kompanjonov, bolj funkcionalna in, čeprav se s tem ne bo strinjala, lepša od stopal moje žene. Človeško stopalo je čudo narave, tehnično dovršen in drugi najbolj oživčen del vašega telesa. Prvo je oko, da si navte, ki domišljala. Osnovna funkcija vašega stopala je stik s podlago in ko ga vtaknete v čevelj, mu to funkcijo odvzamete. Sej veste, kaj se zgodi z vašo nogo ali roko, ki je zlomljena in jo samo za nekaj tednov zavijete v mavčno oblogo. Mišice atrofirajo, koža se stanša, kite zgubijo svojo prožnost. Le kaj se potem ima za zgoditi vašim stopalom, ki jih z dneva v dan, z leta v leto tlačite ali tlačimo v preoske, neprodušne, recimo jim kar krste za stopala. Zdaj bi vas najraje pozval, da se sezujete in pogledate na svoje stopala, ampak je tema, tako da jih lahko potipate. Kaj bi otipali, če bi se sezuli? Tenko, občutljivo suho kožo, morda posedene stopalne loke ali zvite prste na noter, obrnjene palce. Vse to in še več opažam tudi pri tekačih, ki prihajajo na moje tekaške delavnice in za najboljši praktični prikaz tega, kar vam tule razlagam, jih pošljem teč. Najprej obute in potem bose. Vse skupaj posnamem in potem analiziramo posneto. Vedno znova se izkristalizira eno pomembno in samo po sebi govoreče dejstvo. Dovolj je že, da tekaču vzamete tekaško obutev, pa radikalno spremeni svojo tekaško tehniko in jo izboljša. Bosi tekač pristaja nežneje, na celo stopalo, pod težiščem svojega telesa s krajšim, a hitrejšim korakom. Je bolj pokončen, ekonomičen in elastičen tekač. Ko aktivira svojo evolucijsko dediščino, ne samo, da pravilno trenira svoje telo, ampak krepi tudi živčne povezave in ne nazadnje sinapse v svojih možganih. Kot bosonogec sem postal boljši tekač. Ne hitrejši in bolj tekovalen, ampak bolj dojemljiv in zaradi tega manj poškodovan. Tek sem spet vzljubil. In ko sem odvrgel superge, sem odkril, da se zelo enostavno lahko znebim tudi ostale krame v svojem življenju. Naj si bo odvečne tekaške opreme, naj si bo preveč procesirane hrane ali celo jeze in slabe volje. Postal sem neke vrste minimalist. Človek, ki manj komplicira v življenju, v družbi in v službi. Rekli ste ali boste vse lepo in prav, ampak seveda, slutim, kaj vas ta trenutek najbolj žuli. In ne, niso vaši čevlji. Upam, saj, da niso. Družbena nesprejemljivost bosonoštva je tista stvar, ki bo za marsikoga med vami previsoka ovira, da bi se kdaj zares sezuli. Ampak pridobite lahko bistveno več, če vzamete v zakup nekaj začudenih pogledov in morda celo kako grožno s socialno službo. Bosonogi, kot boste, boste ugotovili, da je pred vami popolnoma nova dimenzija gibanja in življenja, čutenja nasploh. Tale, nobenega poznam, ki bi tako užival v svojih čevljih, da jih vsaj konec dneva ne bi z veseljem sezul in vrgul kot. Tale izkušnja danes zame je recimo neprimerno bolj bogata od vaše. Ne zato, ker sem na odru, ampak ker jo čutim tudi stopali. Čutim preprogo, čutim žaromete, čutim cel auditorij. Znebite se zato tudi vi. Pretesnih, predebelih in visokopetnih obovalin izberite namesto tega široke, zračne, ultralahke, minimalke. Za hec ste cite bosi.
In ko vas bodo tako boso noge srečali prijatelji in vprašali po mentalnem zdravju, jim odgovorite, kot jim odgovarjam jaz. Našel sem bosonogca v sebi. Stavim, da boste vsaj malo nalezli tudi njih. Hvala.